V nadaljni karieri je potem igralec seveda mora biti pozoren na svoje koleno oziroma ve, da je to njegova točka manjše odpornosti, temu rečemo, kar pomeni, da pri rehabilitaciji mora izvajati posebne vaje. Danes naši kondicijski trenerji, ki so običajno izhajajo iz fakultete za šport, to dovolj dobro poznajo in vedo, da je potrebno vaditi tako imenovano propriocepcijo, izvajati nevromuskularni trening, to so posebne vaje na nagibnih deskah z lovljenjem ravnotežja. Res pa je, da Murić kljub takšnemu treningu seveda poškodbe ne bi mogel preprečiti, ker je bila v tem primeru odvisna od padca nasprotnikovega igralca.